javno kapico in na drug način bodi si zmanjšati javno porabo ali pa obremeniti premoženje. Če bi bili novinari gledali in bi šli preverjati, koliko je podpore za to v koaliciji, potem jim garantiram, da bi ugotovili, da te podpore za ta, da ključni ukrep po mnenju vodje krizne skupine ni niti v največji vladni strani. In o tem je ta problem, da so na eni strani načela, reformne obljube, zaveze, tisto, kar naj bi naredili, na drugi strani pa seveda ni pripravljenosti. In moram reči, da sem z tega vidika pesimist, tudi kar se tiče prihodnosti, in da ne bom predolg, če se sprašujemo, kako resetirati ali drugače zastaviti zadevo. V takšnih primerih, kot se znašla Slovenija, ko vlada povsem izgubi zaupanje, potem v razvitih demokracijah običajno se razpišejo predčasne volitve ali pa se v sam nekem umestnem obdobju oblikuje tehnična vlada. Ker vidim spredaj kar nekaj sogovornikov, ki imajo izkušnje iz parlamentarne demokracije, mislim, da celo dva predsednika državnega zbora, Vinša, potem poznata poslovnik in vedeta, da v Sloveniji pravzaprav, če je do predčasnih volitev praktično, na nek način ne moreš priti, ker je že ustava in sam poslovnik državnega zbora tako nesrečno napisan, da se že tukaj zapimo v začaranem krogo. Če govorimo o kakršnikoli drugi rešitvi kot začasni tehnični vladi, ki bi potem pripeljala do predčasnih volitev, na katerih bi se oblikovala recimo neka res reformna koalicija, ki bi stala za besedam in začrtanim programom, je praktično zopet sama izvedba, glede na ustavno in poslovniška določila, zelo težka. In to je na nek način izziv tudi za pravnike. Tako da, če potegnem črto, Slovenija bi v sedanji situaciji gotovo potrebovala močno vlado, po moje tudi vlado, ki bi imela ustavno večino v parlamentu, ker so potrebne tudi določene ustavne spremembe. Napot vidimo, kaj se dogaja na področju pravosodja in bo potrebno odpreti odkrito nekatera vprašanja, ki so veljala za tabu temo, kot je trajni mandat sodnikov in podobno. Mislim, da brez neke široke koalicije, ki bi lahko reformirala pravosodje in izvedla te reforme, ki so nujne, bo izjemno težko in se bojim, da bo tudi v prihodnji premijer na nek način lahko talec kakšne izmed manjših strank. Tudi je ta ameriški ekonomist opozarja, da se tlej poprej ujamemo opasko, koalicija ne uspe izvesti nekih reform zaradi takšnega izsiljevanja manjših koalicijskih sopotnikov. Mislim, da je Slovenija že v tej situaciji, da je potrebno na nek način presekati obstoječe stanje, da pa ga je zaradi ustavnih in pa poslovniških sistema, ki ga imamo v Sloveniji, to na nek način zelo težko. In jaz sem pesimist in nahajam vse, če povem po domače, imam občutek po neke vrste lerlauto, rečemo, ta in te, kar sem jaz domače, pravi neke prosti tek je, šimo na grad, veliko hrupa se povzroča, učinek je pa zelo majhno, leta se vrstijo v prazno in bojim se, da bo to še trajalo tudi zaradi sistema, ki ga imamo dve leti. Hvala lepa. Hvala lepa, Matej, moram reči, da se te tudi slišalo odlično, tako da ta tehnologija je dejansko vsako leto boljša. Upam pa, da priješ čim prej v Slovenijo. Ne? Samo... Da nisem bil preveč Jaz bi samo tole dopolnil, ne, dejansko marsikakšna stvar, kako delati reforme, je bila v prejšnjem mandatu domišljena. Ena od teh inovacij, ne, je bilo tudi partnerstvo za razvoj, ki ga je vlada Janeza Janše ustanovila in kjer kamor so bili povabljeni tudi socialdemokrati, kjer so sodelovali in kjer je to partnerstvo nastalo, bom rekel, ob konkretnih projektih, ne.
na nek način je bilo celo lansko leto razmeroma absurdno, da je opozicija ponujala že skoraj, bom rekel na kolenih, no, ampak že skoraj preveč, ne, vladi, dajmo stopiti, kar se tega tiče skupaj, dajmo narediti neko razvojno partnerstvo, da bo država še posebej zaradi krize hitreje napredovala, no pa do tega ni prišlo, se pa sem in tja potem takole med vrsticami pojavi kakšna ponudba. Naslednjemu bom dal besedo dr. Janezu Šušteršiču. Jaz mislim, da je on eden od dveh Janezov, ki je kriv za to, da se jaz zdaj vsaj amatersko ukvarjam z politiko. Namreč takrat, ko sem razmišljal, ali bi postal minister za razvoj ali ne bi, sem šel malo tudi njega vprašati, kaj o tem misli. Srečala sva se pa v enem, kaj je bil nek crkovni svet za crkve ali nekaj podobnega. No in od takrat je vedno, bom rekel, velika inspiracija in vedno z veseljem in preberem, kaj napiše in govorim z njim. Me pa zanima tole, ne, ti si bil pravzaprav razmeroma zelo v jedru tiste skupine, ki je pripravljala reforme pod prejšnjo vlado. Veš, da nekatere so bile izpeljane, nekatere niso bile, tem reformatorjem nam je žal, da jih pravzaprav ni bilo izpeljanih več. Dr. Lahovnik je odprl vprašanje izvajanja reform, ali sploh jih lahko še izvajamo ali ne. Omenil je, da pač potrebujemo zaupanje, potrebujemo konsens. Ali so reforme ta hip pravzaprav vprašanje? Ne? Reforma je vendar neka prihodnost odprta, ambiciozna politika, dostikrat nepopularna, za katero rabeš ali zaupanje ljudi, da ti sledijo, ali rabeš pa nek širok konsens med socialnimi partnerji. Občutek pa je, da mi pravzaprav teh day-to-day stvari, običajnih stvari, to, kar naj bi vlada iz dneva v dan počela, da to ne funkcionira. Kako gledaš na trenutek? Ja, lepo pozdravljeni, ne? Hvala za ta uvod in za vprašanje. Jaz mislim, da zdaj to iz dneva dan funkcionira, se mi zdi sicer vprašanje, zaradi katerega ne bi bilo vredno sklicevati okrogle mize. Ne? Vprašanje reform je resno vprašanje, se mi pa zdi, da je tudi že premalo. A ne? V tisti skupini, kjer smo pač te zadeve takrat pripravljali, ki jo je vodil prvi, ki sem ga prepričal, da je bil minister Jožef Damjan, ne? Pa ni tako dolgo zdržal kot ti, ne? Pač smo govorili predvsem o gospodarskih reformah, ne? In takrat je bila logika približno takšna, da smo imeli nek relativno stabilen, tudi so razmerno uspešen nekaj časa razvojni model, ki smo mi rekli model gradualizma, in da pač je ta model pokazal svojo gospodarsko neučinkovitost, da je pokazal, da ne prispeva dovolj ali pa da ni uspel narediti, da je bila Slovenija gospodarsko dovolj konkurenčna za eno evropsko okolje, pa za pogoje enotnega trga, in smo pač predlagali strukturne reforme, glavno na gospodarskem področju, pa delno na socialnem, a ne? Kolikor se je pač to povezano, recimo trg dela, tudi sistem socialne države z gospodarsko konkurenčnostjo. Zdaj se mi zdi, da jaz sem sicer, ko je ta nova vlada nastala, pa sem sprašval, kaj pa ne počne, sem rekel, ne vzame tisto knjigo, ki smo jo takrat napisali, ne, od program reform, pa od kluka, kaj še ni bilo narejeno, pa tisto naredi. Ne. Zdaj ne vem, če bi še dal samo tak nasvet. Ne. Gotovo tiste reforme so še takšne, da bi bilo treba narediti, tiste, ki niso bile, ampak se mi zdi, da ni več problem samo v tem. Ne. In če to malo razložim, a ne, ko sem rekel, razvojni model gradualizma, zdaj predvsem gre, jaz razvojni model poimenujem nekaj, kar se pravi nek način funkcioniranja države, a ne, vodenja politike, ekonomske, gospodarske politike, socialne politike, odnos do ključnih, recimo, gospodarskih vprašanj, ki, kaj, če imamo situacijo, da pri večini ljudi prevladuje podobni odgovori, a ne, da prevladuje nekaj in da vsi pomembni, ne pomembni, vsi vplivni družbeni akterji, ne, zbav, vsi tisti, ki lahko vplivajo na to, kakšne odločitve potem na koncu politika sprejme, če imajo oni približno podoben pogled na to, kaj je treba delati, potem po mojem lahko govorimo o nekem modelu ali pa nekem načinu razmišljanja, ki je ravnovesen v tem smislu, da nihče od tistih, ki imajo moč, da bi ga spremenili, nima interesa, da bi ga začel spremenjati, ker pač vsi
pač najdejo svoje interese zadovoljene v načinu vodenja države, kot je. Ne? In ta sistem pač, kot rečeno, nekaj časa funkcioniral, potem se pokazalo, da ima svoje slabosti, da ne prispeva k konkurenčnosti države. Skuša se ga s temi reformami spremeniti, kot si rekel, mislim, da se niso najbolj temeljna razmerja spremenila, najbolj temeljna razmerja v družbi, kot vemo že od Marksa, so lastniška, ne? In ta se niso spremenila, država je še vedno ostala lastnica velikega dela gospodarstva in to uporablja kot vzvod za preprečevanje vzpostavitve pravne države, za preprečevanje vzpostavitve enega normalnega tržnega gospodarstva in tako naprej. Ne? Tako da to se ni spremenilo. Zdaj pa tist, kar se je pa vmes še zgodilo v zadnjih, bi rekel, parih letih, od začetka krize, se je to zelo zaostrilo, je pa to, da tisti, ki sem jih prej poimenoval nosilci ključnih družbenih interesov, pa najbolj vplivni družbeni akteri, enostavno ima več legitimnosti za to, da se v imenu ljudi dogovarja o tem, kam bo država šla. Ne? Pred 5, 6 leti, ne, smo še vsi, nismo vsi, ampak je prevladoval ta pogled, da imamo sindikate, recimo, imamo nekaj strank, ne, imamo nekaj drugih, imamo parlament, ne, nekaj skupin civilne družbe, nekaj mnenjskih voditeljev, ne vem koga še, ne, nekaj glavnih podjetij, banke in vsi skupaj, ne, inštitucije oblasti, ne, približno isto govorijo in so imeli neko legitimnost, da so ta model razvojni pač oblikovali, da skušali zdržati in tako naprej. Danes mislim, te legitimnosti nima nihče več. Ne? In mislim, da je to se mi zdi ena zelo pomembna ugotovitev. To, kar se zgodi s to okroglo mizo, ne? Na koncu. To, da se ti mene poklical, pa rekel, da bi prišel na okroglo mizo, pa sem jaz rekel, da bi prišel. Mislim, da sva glih 3 minute govorila o tem, kaj bo vsebina. Ne? In zdaj tle cel kup ljudi, ne, ki pričakujejo, da bo jutri že kar nova stranka, pa ne vem, kaj še vse iz tega nastane. Meni se še kravate ne da gor, da bi se šel v politiko. Ne. Tako da, ne, to pričakovanje, ne, zdaj treba pa nekaj novega najti. Zdaj pa tisti, ki so v tej državi na položajih, ne, in ki so še vedno isti ljudi v velikem številu primerov, kot so bili pred, ne vem, tudi 20 leti, če govorimo v kakšnih inštitucijah socialnega partnerstva, ne, naprimer, da tem ljudem pač nihče več ne zaupa, ne? Da enostavno nimajo več legitimnosti, da v imenu ljudi govorijo. Ne? In zdaj nevarnost tega, zaradi tega pravim, da so te zgolj ekonomske reforme premalo, ne? Treba se po mojo vprašati, kaj pa zdaj, ne? Kako pa zdaj iskati rešitve, ne? V gospodarstvu, tam mislim, da, vedno, da so precej enostavne oziroma se približno ve, kaj bilo treba narediti. Ne? Nekaj od tega tudi vlada ne, pri pokojnina skuša naresti, ne. Ampak mislim, da je problem bolj temeljen. Ne. To strašno nezaupanje do politike, ne, ki je zdaj to, da pač so vsi politiki, ne vem, pač nihče nima ne vem, kakšnega zaupanja ljudi, ne. Da se da politiki zaradi tega, kot je tudi Rado enkrat zelo lepo rekel, ker je manj denarja na razpolago, pa manj oblasti, pa manj ugleda na razpolago, se pač postavlja toliko bolj pasi drug do drugega, ne. In drug mu ves čas potikajo neke afere, zaradi tega, ker je pač borba tako zelo, za to manjšo pogačo se borijo, jih je pa ravno to, kot jih je vedno bilo, če ne še več. Ne? In zaradi tega je pač skozi vsak dan kakšna afera, ne? In neke so utemeljene, neke niso, neke so napol utemeljene, ne? In rezultat, ki ga od tega dobiš, ne? Ni to, da bi zdaj rekel, aha, zdaj bo pa skozi to pa prečista, pa zelo na koncu pokazali, kdo je pošten, kdo pa ne, ne. Ampak je rezultat ta, da na koncu pač nikomor več ne zaupamo. Ne. Jaz recimo, ne, ljudje v glavnem se mi zdi, da navadni ljudje, ne, tisti, ki grejo potem masovno na volišča, ne, tisti, ki hodijo po kroglih mizah, itak ne zaupajo več nobenemu politiku, jaz recimo nobenemu mediju več ne zaupam, ne, zmer, ko kaj preberem, si rečem, ja, kaj pa, če to tak član, kot je bil takrat onmu, ko sem vedel, da je narobe in tako naprej, ne. Tako da enostavno nimaš več v bistvu občutka, ne možeš ga imeti. Kaj pravzaprav je, komu lahko zaupaš in komu ne. Zato se mi zdi, da moramo začeti razmišljati o resnih spremembah političnem sistemu, takih, ki bojo preprečili, recimo te vrste vlade, v katerih ena mala stranka blokira kakršnekoli odločitve. Ne. Da moramo razmišljati o spremembah v sistemu drugih demokratičnih inštitucij, recimo referendumov, državljanskih pobud,